Knjiga, ki jo je avtor konec tedna predstavil v sevniški galeriji Ana, v spredje ne postavlja posameznih dogodkov, pač pa dolgoročne strategije velikih držav. Delo je po besedah pisca, nekdanjega ministra za obrambo in ambasadorja Republike Slovenije na Kitajskem, namenjena vsem, ki jih zanimajo dogajanja na mednarodni sceni. Knjiga Dinamika mednarodnih odnosov v prvem delu predstavlja teoretični okvir mednarodnih odnosov. Drugi del je namenjen razumevanju svetovne ureditve, v zadnji tretjini pa avtor piše o mednarodnih odnosih v začetku 21. stoletja. Predstavitveni večer v galeriji Ana so z odprtjem razstave popestrili sevniški invalidi.